Zadnji dan našega potovanja in danes bom naredil en overview celotne izkušnje, odkar smo tukaj. Pa če začnem čist na začetku, en teden bivanja tukaj je v bistvu čist dovolj, da si ogledaš vse te glavne točke, pa imaš zraven tudi kaj časa, da se v miru usedeš, kaj dobrega poješ in preprosto uživaš v razgledu. Ljudje so zelo prijazni, mirni, v bistvu tudi počutiš se precej varnega v tem okolju, se pa hiter zatakne pri znanju angleščine, kaj je res porazno. Dejansko se prej zmeniš, če jim narišeš, kakor pa če jim probaš kaj razložiti v angleščini. Ampak, sej, neki španščine znamo iz telenovel, ki smo jih gledali, ki smo bili otroci. S hrano je pa tako, da smo v bistvu mi enkrat na dan jedli zunaj, vse ostalo pa smo si probali pripravljati kar sami, zato ker je zelo težko najdeti neki, tudi prek TripAdvisorja ni prav kakšnih pametnih priporočil, zato ker neke prav posebne specifične hrane tukaj nimajo, so pa okusi vsem precej drugačni, kakor pri nas doma. Tako da rabiš nekaj časa, da se navadiš. Je pa zelo veliko tudi, ne vem, italijanskih restauracij, tako da pice, testenine pa take stvari. S tem se še da preživeti, ampak kaj drugega, moraš biti pa že kar malo bolj tako, da rad probaš različne stvari. Pa polovica tistih restauracij, ki so bile zelo dobro ocenjene na TripAdvisorju, so bile potem dejansko zaprte, verjetno zaradi sezone, čeprav med vikendi se jih je odprlo nekaj več. Najlažji način transporta je itak avto in mi smo vzeli rentakar pri podjetju Cicar. Za v bistvu tek sreden rang smo plačali 230 evrov za en teden, kar se mi zdi ful ugodno napram druge, kjer smo bili do zdaj. Tudi glede na to, da noben ni še star 25 let, ni bilo treba dati nobenega pologa, v bistvu celoten poln kasko je že vključen v to ceno, tako da tukaj se mi zdi kar prijazno tudi do mladih. Pa ko smo že pri avtih, tako ko smo malo pozvali po cesti, standard je dosti podoben kot pri nas. Veliki avto srednjega cenovnega razreda, pa tudi srednjega višjega, pa tudi višjega višjega. Se najde tudi par luksuznih avtomobilov na cestah. Ni pa skor nobenega električnega avtomobila, zato ker je bencin tukaj dosti pocen, tako ko sem že povedal zadnjič okrog evra se gibljajo cene bencina, dizel je še cenejši, tako da zaenkrat očitno ne vidijo potrebe po elektriki. Cestne povezave so zelo dobro urejene, avtoceste imajo po večini povsod 3 pasove, kar me je kar presenetel, glede na to, da je tukaj manj kot milijon prebivalcev. Kar se tiče kulture vožnje, tudi zelo pohvalno, edin parkiranje v bistvu tukaj v tem delu, kjer smo mi, pa praktično povsod, kjer so bloki pa te ozke ulice, je ponovadi večkrat označen, kje ne smeš parkirati, kakor pa dejanska parkirna mesta, ker ljudje avte puščajo povsod. Verjemite, povsod, tudi tam, kam mislite, da ne, tam jih tudi pustijo. Zdaj, vožnja tukaj poteka po desni strani, lihtko kakor pri nas, ampak me je pa že parkrat zmedel, ko smo prišli k kakšni trgovini oziroma trgovskemu centru, ko se je kar naenkrat stran zamenjala in je bil uvoz v trgovino po levem pasu, po desnem pa zaven in smo se že večkrat ustrašali, da je v bistvu enosmerna, pa smo pa videli, da je dejansko samo prestavljena na drugo stran in to mi sploh ni bilo logično. Ampak drugače pa kar okej. Okay. Zelo malo ima je tudi križišč semafori, da je vse bolj tekoče, ima je po večini postavljena kar krožišča. Pa parkrat smo se nasmejali, ker smo na avtocestah, pa ne na uvozih, ampak kar na enih odsekih videli table za prepoved, za pešce pa kolesarje. Pa ja, srečali smo tudi par pešcev pa kolesarjev na avtocestah, ker je na določenih odsekih očitno to normalno. Ampak pol, ko pa prideš na eno tako lokacijo, pa pozabiš na vse tiste minuse in se osredotočiš samo na to. Tukaj se res lahko sprostiš in zbereš svoje misli, zato bi res priporočal vsem obisk Gran Canarije. In s tem zaključujem v bistvu to serijo vlogov iz potovanja, upam, da ste uživali. Zdaj se pa vračamo nazaj k avtomobilom, tako da, če še niste subscribali, tukaj spodaj rdeč gumb, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!